do vere, kako vi vidite veru Slovencev kot duhovnik? Ja, v Sloveniji je še veliko tradicionalne vere, se pravi, tako rekoč podedovane, in duhovnikova naloga danes predvsem je, da to tradicionalno vero preseže, bi rekel, nadgradi z posebno vero, z tem, da ljudem približa Boga, da jim približa, da jih jim pomaga priti do res osebnega stika, odnosa z Bogom, s Kristusom predvsem. In to poslanstvo se mi zdi temeljno, pač to je vseh časih veljalo za duhovnike, danes pa še toliko bolj. Kot vsako snemanje smo tudi tako danes začeli z prebrati kako cilje na Pavskem križu, z rožnim vencem, z sveto mašo. Kako pa vi vidite molitev sveto mašo kot duhovnik? Ja, sveto mašo mi veliko pomeni. Poudaril bi pa tukaj molitev. Ne? Molitev je tista osebna vez, ki nas povezuje z Bogom. In če te glavna, bi rekel, hiba, napaka, zgrešenost današnjega slovenskega kristijana je v tem, da premalo moli, da je ali celo opustil molitev, ali pa da zelo malo moli. In to opuščanje molitve je res eden glavnih grehov. Ker to je, sam sebi zapiramo pot do tog, do Božje milosti, do Boga. In zato je molitev res v življenju kristijana osrednjega pomena. Zlasti je važna družinska molitev. Da družina skupaj moli, se potem tudi veliko bolje razumejo in lahko lažje pričujejo za Boga, za Kristusa. Nekatere naše gledalce zanima, če bi se še enkrat rodili, ali bi se izbrali enako pot? Brez dvoma enako. Torej, kot duhovnik sem srečen in se res počutim kot riba v vodi, kot se reče. Ne bi niti za hip premišljal, da bi kaj takšen drug poklic izbral. Mi v tem času te sodobne tehnologije dovolj beremo, verjetno damo knjige na stran, kako verjetno ni prav. Ja, knjige so dragocen pripomoček. Danes v teh kriznih časih je seveda težko posameznikom kupovati knjige, vendar je prav, da se odločijo vse za tiste res kvalitetne knjige, prevode pa domače knjige, ki človeku veliko pomagajo pri osebni rasti v veri. Kaj bi položili na srce našim zvestnim gledalcem ob koncu te lepe zanimive oddaje? Ja, predvsem to, da bi res poglobili svojo vero, utrdili svoj osebni odnos s Kristusom in Kristusa je soznanili s svojim življenjem, pa tudi z besedo, kot je potrebno svojim vojakom in vsem, s katerimi prihajajo v stik.